Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovorila na vprašanje ene gospe, ki je tik pred tem, da bo pregorela. Ne bom izpostavljala imena, ampak verjamem, da mnoge izmed vas ste na podobni poti, preobremenjene zaradi službe, odgovorne službe, doma otroci, tekate sem tja, podpirate partnerje na njihovih projektih in na koncu zmanjka energije za vas in enostavno ne zmorete več. In dejstvo je, da tukaj vas res življenje uči postaviti meje, ker na koncu koncev, pogledajte, tiste, ki naša življenjska lekcija povezana s tem, da postavimo meje, logično dobimo ljudi okrog sebe, ki jemljajo. In v svoji neizmerni ljubezni mi dajemo. In če mi ne zmoremo reči, ne, pa enkrat reče telo, dovolj. No in ta gospa, ki je pisala, v glavnem, poleg tega, da ima vse na svojih ramenih, ima konstantno utrujenost, obroke ima neredne, prvi obrok šele ob 11:30, potem zelo pozno pride domov, takrat jejo in potem zadnji obrok zelo pozno, seveda se je poznal vse skupaj potem na zdravju, ne samo to, da ima obseg okrog trebuha povečan in da nikakor ne more shujšati, poleg tega ima povišan srčni utrip, povišan holesterol, zelo težko se umiri, visok, se pravi, panične napade, ima slabo spanje in tako naprej. V glavnem, poglejte, dejstvo je, da to vse kaže recimo rdeča ali pa če potegnemo pod črto pod vse tole, rečemo to kronični stres. To je v bistvu ena beseda ali pa oziroma dve besedi za vse to. Zdaj pa kaj je treba narediti? V redu, preden gremo delati revolucijo v družini, je pomembno, da poskrbimo za sebe in se nahranimo. Ker vse to, kar tukaj gospa razlaga, povišan holesterol kaže na to, da ima pomankanje C-vitamina, da ima zelo hudo oksidacijo v telesu, potem nenormalno bitje srca, pomankanje kalcija, magnezija, zelo težko se umiri, pomankanje B-vitamina, napadi tesnobe, pomankanje B-vitamina, tako da obseg trebuha pomankanje omega-3 in dobrih maščob. Zdaj, kaj bi jaz naredila, če bi bila na mestu te gospe na koncu koncev? Lejte, jaz sem bila leta nazaj točno v tej koži, v taki koži, ko sem letala sem tja gor dol in dejansko potem me je telo ustavilo, ko nisem več zmogla in sem začela počas delati korake za sebe. No zdaj pa kaj sem najprej začela za sebe delati? Striktno, zdaj jaz bom govorila, kaj bi jaz naredila, kaj boste vi naredili, je vaša stvar, ampak prva stvar, formula 4. Formula 4 je prehransko dopolnilo, po katerem se počutimo kot formula 1. In kaj ima noter? Noter ima dejansko vse B vitamine, notri ima C vitamin, sicer, lejte, na eno kapsulo ga ima 45 mg, tako da je v tem primeru, ker je kronični stres, bi jaz dodala še dodatek C vitamina posebej. Od 3 do 5 C vitaminov, zaradi tega, ker ta gospa, ki ima že povišan holesterol, ki že kaže, da povečano oksidacijo v telesu, ona mora ustaviti oksidacijo, ona rabi nahraniti svoje telo in C vitamin deluje tudi na izgradnjo hormonov, sploh hormon DHEA, ki topi maščobo na trebuhu, se gradi po noči, če vzamemo C vitamin in omega-3. Vem, da nalagam skupaj, ampak jaz vam razlagam, kaj na koncu koncev jaz sama to doživam. To ni, da vas učim, pa govorim, vzemite to, ampak to jaz uporabljam. Vsak dan po kosilu vzamem 2 do 3 formule 4, odvisno od tega, koliko imam pester dan. Veste, so dnevi, ki so bolj veseli in so dnevi, ko grejo bolj umirjeno. No, v glavnem, B vitamin je ključen in komor manjka B vitamina, B6 vitamin spreminja hrano v energijo. In če nimamo zadostno količino B6 vitamina, smo crkneni. B1 vitamin, recimo, in pomankanje magnezija ali enega ali drugega, kaže, se pravi pomankanje, kaže neenakomerno bitje srca, kot eno da, to je pomankanje B vitamina. In pogledajte, kar bi jaz zravno vzela in kar jemljem,
je kalcij, magnezij z D3 vitaminom. Zakaj? Ker magnezij je nujen za delovanje srca in kdor ga ima pomankanje, ali mu razbija srce, ali ima občutek, veste, kar naenkrat pride tist nemir noter v mišice, ne? Ker tudi srce je mišica. Potem, če gremo na ostale B vitamine, ne? Zdaj tukaj še vedno govorim o formuli 4. Recimo, če gledam vitamin B12, pomankanje vitamina B12 se kaže kot bolečine v mišicah, težko se zberemo, težko razmišljamo, zelo hitro popenimo, enostavno ta toleranca ti zmanjka, enostavno ti naredi in kdo pokasira ponavad? Otroci. In seveda potem take mame, ki so preobremenjene, ki so si vse naložile na svoja ramena, same sebe obtožujejo, da so slabe mame, zato ker na koncu, ko ne zmorejo več, pač eksplodirajo na otroke. Ampak na konc koncev, drage moje, niste vi slabe mame, samo program imate, da morate osrečiti vse okrog sebe in nihče vas ni naučil, da je prvo treba sebi nadeti masko, da lahko potem poskrbiš tudi za druge. Tega nas niso učili. In jaz mislim, da je to tudi en tak prav virus v Sloveniji, da slovenska ženska, poglejte, mehem poglejmo čez mejo, južne, sestre, srpskinje, a ne recimo, one so dame, pa rečejo, dušo, da možeš. A ne, in pri njih je to normalno, da ona je dama. No, poglejte pa slovensko žensko, če boste vi rekli, slovenska ženska, joj, dragi, ja bi lahko, kaj bo rekel? Kaj imaš pa za bregam? Kaj pa rada? A vidiš, čist nekaj drugega, slovenska ženska je tista, ki zmore vse pelat, ki podpira tri vogale hiše in četrtega pol. In lejte, kar pomislite, ženska slovenska, aj blag daj dama, mi se niti nos ne znamo. Te srpkinje, ne vem, enkrat smo bili, po moje je bilo, Martinovo je bilo in smo bili v Ljubljani. In to je bilo v portalu. In prva je bila na Golici, potem naprej je bil pa kolo. Jaz sem uživala. Te srpske ženske, joške ven, rit, one plešejo. Lejte, Slovenka se niti nos ne znamo. Kje pa šel, da bi postavile meje? No in to je naša velika šola. Tako da v glavnem, drage dame, da prvo moramo nahraniti svoje možgane, da bomo zmogle. Druga zadeva, treba je nahraniti svoje hormone. Hormone nahranimo z omega-3, s C-vitaminom. In naslednja stvar, treba je povezati vse skupaj in tukaj pa magnezij. Magnezij se pa veže s kalcijem. Ja, in zato res je to ena taka kombinacija, ki jo res vsaki dami priporočam. Formula 4, C-vitamin, omega-3, ne, da stopi maščobo, da se hormoni tvorijo in kalcij in magnezij. Ja, vem, veliko je. Lejte, tiste, ki gledate, ali pa tisti, ki gledate video, napište mi z veseljem, vam dam brezplačno poštnino, če vzamete tale komplet in 10% popust. Ker dejstvo je, da vem, kako zgleda, ko si na tleh in ko si preutrujena, ko enostavno ne zmoreš. Zdaj tisto, če si lahko prvošte in sploh tele gospe, ki mi je napisala ta mail, nujno bi rabila še šejke, zdaj pa zakaj? Ker v šejkih noter je 22 aminokislin, to so gradniki novih celic. In to je vmesni obrok lahko, to je lahko obrok takrat, ko ne zmore. To je zdrav zajtrk, si nadiš zjutraj smuti, popiješ, šibaš dalje. In to pomeni, če bo ta gospa zjutraj popila pol vrečke, no se opravičujem, pol vrečke šejka, potem pa v 10:30 ima obrok in zdaj pa pomembno je, a ne, če imajo popovdne, pride domov, šele jejo takrat. Manjka ji obrok okrog 1 ure, takrat bi bilo zadošče, če ima sabo jogurt, oreščke, enostavno to popije in je to to. Tako da je enostavno nekaj tam okrog 1, ob 4:00, 5:00 kosilo in brez slabe vesti ob 8:00 še nekaj poje. Ampak ja, disciplina je tukaj. Druga zadeva, kaj jest, dajte si vzeti knjigo, ko imajo hormoni žur, imate noter točne jedilnike,
Pejte po telem, boste videli, da vam bo čisto enostavno, sploh tisto, kaj pa pojesti pol zvečer, kaj pa pojesti za vmesne obroke, a ne, ker ne moš eno in isto ves čas jesti. Ampak povem, kaj smo mi danes jedli za kosilo. Tako je bilo dobro. Tako je bilo dobro. V glavnem, danes smo imeli brezmesni dan. In sicer, naredila sem bučke, sem izdolbila in sem dala noter, jih nafilala, se pravi z čebulo, pa to, kar je iz teh bučk ostal, pa zelenjavo sem z noter dala, se pravi šampinjone, pa papriko, pa no, bučke, tako tako, in sem to popražila in potem sem to nadevala noter v te čovničke in če sem dala mocarelo, aha, pa kar je moja ta srednja hčerka veganka, sem, ne, vegetarijanka, sem tofu kupila, sem dala še tofu zraven, v glavnem, in naredila sem špinačo pa samo skuham v vodi in jo potem zmiksam skupaj z grškim jogurtom. Kako je pa to dober. To je pa toliko dobra zadeva, vam povem, mehen omakal te špinače, te bučke, pa še ta popečena zelenjava, božansko. Kako to naredite? Tukaj, ko imajo hormoni žur, tukaj noter imate recept. Tam, tukaj le v vijoličnem poglavju, na strani, jaz upam, da ga bom najdla, tale recept, božanski, res je božanski. In vam povem, da se da zelo dobro jesti, ne, v modrem poglavju, na strani 200. Imate tale recept in to je samostojni obrok. Odlično lahko jeste, nahranite hormone, nahranite brbončice. Ko nahranite brbončice, nahranite center v možganih amigdalo, to je pa center za zadovoljstvo in ko je amigdala nahranjena, verjemite mi, takrat so vsi srečni. Zato, ker ste vi srečni. A ne, ker amigdala se hrani tudi s tem, ko nahranimo svoje brbončice. Kar pomislite, ko se zaljubimo, takrat itak, ko začnejo te hormončki delati, dela seveda se začnejo poljubi in takrat je na delu tudi jezik. In zato takrat, ko ste zaljubljeni, kile kar dol letijo, ni noben problem, enostavno vse laufa. A ne, potem pa s časoma, ko pa pademo v tak tempo, kot ta gospa, kar opisuje, ja, takrat je pa treba zavestno nahraniti amigdalo. Amigdala se pa dejansko nahrani s tem, da si vzamemo čas za hrano in da uživamo ob hrani. To ni samo čokolada, ampak dejstvo je, da to je vse ostalo, ko z užitkom nekaj pojemo. In s tem nahranimo amigdalo in ko je to nahranjeno, mi smo dober in vsi okrog nas so dober. Tako da dejstvo je, ja, lejte, to je zdaj en tak nasvet za vse tiste, ki ste mogoče pregoreti ali pa tik pred tem, da se vam nekaj zruši. A zdaj pa še naprej čustveni del. Čustveni del je pa tisti, ki vas uči poskrbi za sebe. Pojmo na sporočila, pozitivna sporočila prehodu na novo dobo. Da vidimo, kakšen je ta prehod v novo dobo, da poskrbimo za sebe. No, da vidimo. Prvo sporočilo je zdravilni žarek. Skozi moje telo teče svetloba in napolnjuje vsako celico mojega telesa. Zdravilna energija teče po hrbtenici navzdol in gre po celem telesu. To je prvo sporočilo. Ustavce je treba, ne, da lahko pride ta svetloba. Druga stvar pa je tukaj kronska čakra. Žarim od sreče. Dovoljujem si žaret od sreče. Haha, dovoljujem si žaret od sreče. No, zdaj pa pejmo na te odnose. Zdaj pa za to gospod povedala sporočilo, pa mi vse en, a je prav ali ne. Ona je napisana, moj partner pač ukvarja se z enim športom in jaz ga pri tem podpiram. Prav, ja. Se pravi, ženska podpira 3 vogale, hiše pa 4 pol, no tale pa 4, pa še možano so krog. Ja, lejte, tako je. Dejstvo je, da koliko deleč pač ljudje nas izkoristijo, je to naša odločitev. Cenijo nas lahko samo toliko, kot mi sami sebe cenimo. Več nas ne morejo. In dejstvo je, da, očitno bom povedala, en odnos, ki se je zaključil v mojemu življenju,
In sem rekla tako, da mi boš to, kakor sam me vrednotiš. In sem dobila nič od mojega bivšega moža. In zdaj, po parih letih, ko razmišljam, ja, dal mi je točno to, toliko, kakor sama sebe cenim. Nič, ali pa sem se cenila. No, tudi v redu. To so lekcije življenja. Tako da, v glavnem, poskrbite za sebe, za svojo dobro energijo in boste videli, življenje vas bo podprlo, ko boste vi upali postaviti meje in tudi svojo vrednost. Imejte se radi.